Šabedrom, v bistvu s njimi sodelavci, smo se sestali na rednem letnem srečanju, ki ga imamo, da smo se pogovorili o odprtih vprašanjih, ki jih zaznavamo pri varuhu človekovih pravic in se tiče ministrstva za zdravje. Dotaknili smo se precej aktualnih tem, po eni strani tega, kar se na nas obračajo pobudniki, pa z ministrstva še nismo dobili realiziranih vprašanj, odgovorov oziroma nam niso odgovarjali. Moram reči, da sem tukaj tudi upozoril ministra Šabedra, da ministrstvo za zdravje ne odgovarja na naša vprašanja, na naše dopise ali pa zelo velikim zaostankom. Minister je potem obljubil, da bodo to prakso popravili. Na zadnje smo potem ugotovili, da so zaradi njihovih internih zadev nekaj naših dopisov tudi založili in so obljubili, da bodo realizirali tudi naše pričakovanja v tem mesecu. Dotaknili smo se potem tudi aktualnih tem, kar se tiče oziroma teh širših družbenih vprašanj, zakona o dolgotrajni oskrbi, ki ga vsi pričakujemo že 20 let, potem zakona o zdravstveni dejavnosti, zakon o duševnem zdravju, to sta ti dva zakona, za katere je ustavno sodišče odločilo, da nista v skladu z ustavo, zakon o dolgotrajni oskrbi pa zakon o dolgotrajni negi pa zakon o zdravstveni dejavnosti boste februarja šla v javno razpravo, je zagotovil minister. Zakon o duševnem zdravju pa prav tako bo v enem tednu zaključen, tako da bodo sledili odločbi ustavnega sodišča in bodo aprila, ko poteče rok, naj bi bil zakon tudi sprejet. Jaz zaenkrat nimam nekih realnih razlogov, da bi podvomil v to, kar je minister obljubil in njegova ekipa, vendar bomo pa videli potem, če so to dejansko realizirali. Poleg vseh teh tem smo se dotaknili tudi tem otrok in pa odraslih oseb s redkimi boleznimi. Mi še vedno pričakujemo, da bodo vzpostavili register. Delovna skupina je že pričela z delom in ta register redkih bolezni naj bi bil vzpostavljen, rok so je sama delovna skupina zadala 30. septembra. Bo to zelo obsežen projekt, ker je veliko tih redkih bolezni, ampak mislim, da smo tako s pomočjo civilne družbe, kot tudi sami kot inštitucija varuha prispevali precej k temu, da so se stvari na tem področju premaknile. Dotaknili smo se vprašanja monitoringa pitne vode za vse državljane, ker ustava tukaj ne pozna razlik med, ampak je treba vsakomor zagotoviti. Tukaj bi potrebno medresorsko sodelovanje tudi z ministrstvom za okolje in prostor, ki še vedno ni implementiralo ustavnega zakona. Pogrešamo pa tudi precej, kako je bila izražena skrb in pač bojazen in pa težava z obeh strani, tako strani naše, kot tudi strani ministrstva. Pogrešamo medresorsko sodelovanje, pogrešamo sodelovanje ali aktivnosti ministrstva za delo, družino, socialne zadeve na določenih področjih, pa tudi ministrstva za izobraževanje, šolstvo in šport.